Imamo obrambo, napad, posebna moštva, vse to boste izvedeli med samo tekmo, tudi če ne poznate pravil, bomo vse razložili, tako da brez skrbi. Zdaj se bo metal kovanec. Tisti, ki zmaga met kovanca, se odloča, ali bo sprejel žogo, ali bo začel napadu, ali obramboj. Peter Kobe je vrgel tale kovanec, kdo je zdaj dobil? Mislim, da so Slovenci dobili. In brcali bomo Slovenci, torej tekma v ameriškem nogometu se začne s prostim strelom. Žogo se pošlje na drugo stran in potem mora nasprotnikov napad žogo prenesti iz enega konca igrišča na drug konec igrišča. Da pa seveda vsa stvar ne bi bila ravno najbolj enostavna, je treba v štirih poskusih osvojiti vsaj 10 jardov. Torej vidite tele rumene yard markerje, to je 10 jardov in v štirih poskusih je treba osvojiti vsaj 10. Če jih je več, potem se spet začne serija novih štirih poskusov. Torej zdaj bodo Silverhawksi brcali, na drugi strani bodo Mađari sprejeli žogo, Silverhawksi bodo potem morali podreti mađarskega nosilca žoge, soigralci mađarskega nosilca pa bodo blokirali Slovence. In seveda bo treba navijati za naše fante, torej da ne bo slučajno danes kakšna mrtvašnica tukaj. Tamle pa vidite, če boste pogledali na drugo stran igrišča, imate tri fante v fluorescentno rumenih jopičih in sicer vam ti fantje kažejo, kje se nahaja žoga, kam bo žoga šla in pa tam je tudi sodnik, ki označuje, kje se točno žoga nahaja. Tule se Slovenci, torej Silverhawksi, že pripravljajo na prosti strel. Milan Narat je strelec, dajmo zdaj navijati za Silverhawkse. Dajmo Silverhawksi, daleč, daleč, tole žogo. Dajmo Silverhawksi, tekma se bo začela. Zdaj bo šel strel, kam bo šel tale strel? Ali bo šel visoko? Bomba Milana Narata, ja, ni ravno najboljša. In še žal, žal, ja. Rezerva. Torej, žoga je šla iz igrišča, pri začetnem strelu, žal, ne sme iti iz igrišča, sodnik je vrgu zastavico tamle. In Mađari bodo začeli na 40 jardih, torej tam, kjer je številka 40, tja se bo žoga postavila, zdaj bo treba navijati za našo obrambo, zdaj smo čim glasnejši. Zakaj? Zato, da nasprotnik ne sliši svojih akcij. Nasprotniki so že povedali, kakšno akcijo bodo igrali, vsakič se igra nova akcija, obramba Silverhawksov je postavljena, glejte pa, kje je fant žogo in kam tečejo igralci Silverhawksov, torej, kje so fantje v belih dresih. Zdaj pa dajmo navijati za obrambo Silverhawksov, dajmo Silverhawksi, dajmo vstav tole, ajde Silverhawksi, kje so grla, kje so navijaški pripomočki, dajmo Silverhawksi, na sredini Desmond Hendrik, zdaj bo treba vstav tole akcijo, takoj, kaj bodo Mađari začeli. In akcija se je začela. Odlična presta za dober začetek. Nikamor niso prišli Ljubljana Silverhawksi. Peter Čeprkalo je tekel žogo po sredini in zdaj mađarskim igralcem ostajajo še trije poskusi. Enega smo že odšteli. Torej, tamle vidite, kje se nahaja žoga. Tamle fant. Aha, ena kazen je bila. Obramba je malce prehitro skočila, kar pomeni 5 jardov kazni. Torej, tole je bilo premik za 5 jardov, zdaj bo spet treba navijati za obrambo. Dajmo obramba, zdaj pa ne damo nobenega jarda več. Dajmo Silverhawksi, dajmo Lendava. A v tekaj navija, samo na sredini navijo, leva, desna, dajmo navijati. Tule spet tek, kam bodo naši fanti spravili, zdaj le tekača. In spet nikamor, spet nikamor. Tole je zdaj drugi poskus in še približno 3 jarde imajo Mađari. Tam lahko vidite, kje stoji fant z fluorescentnim jopičem in do tja morajo Mađari v zdaj 3 poskusih prenesti žogo.
Vsakič, ko začnejo akcijo, je treba navijati. Zdaj so tribune že kar lepo polne in seveda vsak ima nalogo, da spodbuja Silverhawkse. Dajmo Silverhawksi, dajmo obramba, dajmo stav tole. Dajmo 25 sekund za organizacijo napada, tamle pa sodnik v debati z enim od igralcev Silverhawksov. Torej, jaz po žvižgu ne smem več govoriti, vi pa lahko navijate. Dajmo navijati. Evo, bravo, bramba, bravo, bramba, bolj morate navijati, jaz ne smem govoriti. Zato morate vi toliko bolj navijati. Tole je zdaj, mislim, da tretji poskus. Tamle vidite številka 3 se bo zdaj obrnila in samo še ta poskus preostane Mađarom za regularno izvajanje akcije. Zdaj le Mađari še kličejo akcijo. Čakamo sodniški žvižg. Dajmo navijati, zdaj le treba navijati. Silverhawksi so spet ustavili Budapest Vupse in Vupsi imajo zdaj četrti poskus. Četrti poskus je malce poseben. Lahko se ga igra, ampak če nasprotnik ne pride čez tisto mejo 10 jardov, potem bi Silverhawksi zdaj dobili tole žogo na polovici igrišča, ki pripada Vupsom. Tako da jo bojo Vupsi verjetno zdaj brcali stran, da bodo Silverhawksi imeli kar najdaljšo pot do druge polovice. Tamle je Bojan Justin, ki se pripravlja na sprejemanje žoge. Justin bo potem vračal žogo, vi pa navijat. Dajmo Bojan! Dajmo Bojan! Ja, žoga je končala izven igrišča, Silverhawksi bodo z napadom začeli nekje na 20 jardih. Na igrišče prihaja ljubljanski napad. Zdaj bo seveda treba navijati za napad. Prevsem za Antonija Gardnerja, številka 10, izrednega igralca. Zdaj bomo videli, kako se bodo Silverhawksi odločili. Verjetno bo veliko podaj. Torej, glejte, kje je žoga, kje so fantje, ki lovijo žogo. In seveda uspodbujati naše fante. Zdaj le Silverhawksi prihajajo na igrišče, dajmo zdaj navijat. Dajmo napad! Dajmo Silverhawksi! Malce predolga žoga. Jernej Pavlič je bil tisti, proti kateremu je letela žoga. In tukaj vidimo razliko med slovenskim in mađarskim napadom. V Sloveniji zdaj več mečemo, torej Silverhawksi podajajo, na drugi strani pa Mađari bolj tečejo. Tole je bila samo ogrevalna akcija, še trije poskusi za Silverhawkse. Dajmo Silverhawksi, dajmo Silverhawksi, dajmo Anthony Gardner. Prav Anthony Gardner se je sam odločil in pa zastavica tamle je verjetno kakšen prekršek. Zdaj poglejte, kaj bo pokazal sodnik. Prekrški se označijo s temi rumenimi zastavicami, lahko da je šlo za kakšno nešportno potezo, vlečenje za obrazno masko. No, zdaj le bo sodnik pokazal, potem bom pa jaz povedal, kaj je bilo. Ja, Mađari so naredili nešportni prekršek, pa tudi naši, tako da ne bo nič iz tega le.
Drugi down se torej ponovi. Ne, tretji down bo to, torej tretji poskus. Torej, prekrški na eni in na drugi strani, vendar pa Anthony Gardner je prej uspel teči. Zdaj pa tretji poskus. Dajmo Anthony Gardner, dajmo Silverhawksi! Ja, Anthony Gardner je sicer pritekel, ampak tamle vidimo eno zastavico. Ali je šlo spet za prekršek Silverhawksov? Dobro se borijo Silverhawksi, vendar pa mislim, da so naredili prekršek in to bo kazen, ja. Silverhawksi bodo šli na mesto nazaj, naprej, ponovo pa se bo tale tretji poskus. Torej, zakaj gre? Napadalci pač ne smejo držati za dres nasprotnikov, ne smejo vleči nasprotnikov. To se je zdaj zgodilo in 10 jardov nazaj, zdaj pa težka naloga za naše fante. Ampak treba bo spodbujati, zdaj bo treba kakšno dolgo podajo. Dajmo Silverhawksi, dajmo Anthony, dajmo, zdaj verjetno čakamo kakšno lepo podajo na naše fante. Kot vidimo, 4 lovilci in akcija se bo začela. Anthony Gardner! Anthony Gardner je pridobil nov prvi poskus, kar sam je stekel po sredini. In tole je nadaljevanje napada Silverhawksov. Izredno hiter je Anthony. Torej spet novi 4 poskusi za naše fante. Torej zdaj bodo žogo morali pripeljati malce čez 50 jardov. Tamle vidite fanta v fluorescentnem jopiču, dajmo Silverhawksi, dajmo Silverhawksi, dajmo navijat, kaj zdaj, pa v štadion je že, pa nič. Matej Pavlič zdaj, po sredini. Matej Pavlič je malce nižji in videli smo, da se je sprehodil kar med koleni teh mađarskih branilcev. Približno 2 jarda je dobil, torej še 3 poskusi za naše fante. Dajmo Silverhawks, še nadaljevat, do touchdowna. Dajmo navijat zdaj. Dajmo Silverhawksi. Tamle ste videli dober blok in potem še prekršek, nešporten prekršek nad številko 88, številka 32, nepotrebno se je zaletel v Jana Jakusa, ko je bil Anthony Gardner že mimo. To je nov prvi poskus in še 15 dodatnih jardov. Ja, pač neumna napaka. Torej, 15 jardov kazni. Naši fanti se bodo od mesta prekrška premaknil še za 15 jardov naprej. To nekje na 30 oziroma že skor med 20 in 30. Poglejmo, kamo do sodniki zdajle nesel tole žogo. Na 25 jardov. Odlično izhodišče zdaj za naše fante. Dajmo Silverhawksi. Dajmo, ali bo to prvi touchdown na tej tekmi. Prva četrtina, nič proti nič, ampak zdaj le imamo že možnost, da se to spremeni. Dajmo navijat za naše fante. Ja, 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 do konca! In ali je to touchdown? Poglejmo, kaj so to svoji sodniki. Touchdown, bravo, Silverhawksi! Matej Pavlič 6 proti nič! Kakšen slalom! Neverjetno! Bravo, Silverhawksi!
Zdaj le sledi še prosti strel. To so Silverhawksi. Pavliča, se spomnite, od lani drugi touchdown v Lendavi. Zdaj še prosti strel za eno točko. 6-0 rezultat ali bo 7-0. Milan Narad strelja. In to je gol. Pa žoga je zletela skoraj da iz igrišča. 7-0. Bravo, Silverhawks. Dajmo en aplauz za naše fante. Torej, zdaj le bodo naši spet streljali kot na začetku tekme in zdaj le bomo videli verjetno Milan Narad, ki se je ogrel ob tem le golu, poslal tole žogo pod Lendavško nebo. Potem pa bodo naši morali ustaviti madžarske lovilce. Dajmo zdaj navijati za naše fante. Dajmo Milan Narad. Ajde Milan, pod nebo, izven igrišča. Milan se pripravlja. Tukaj pogledamo strel. Tale je daleč, bravo. Zdaj pa gremo v končno cono in gol. Škoda, da to ne šteje. To pomeni, da bodo madžarski napadalci začenjali iz 20 jardov. Milan Narad je bivši nogometaš, tako da seveda ima močno nogo. Je pa en izmed najboljših obrambnih igralcev. In zdaj le bo treba navijati za našo obrambo. Center, centralni del obrambe je številka 17, Desmond Hendrix. Dajmo zdaj navijati za obrambo. No, tamle je bilo sicer nekaj vlečenja, ki ga sodniki niso videli. Podaja uspešna na stran, na Kiralija številka 84. Tako, da bo to drugi poskus in 5 jardov. Madžari počasi skokoma napredujejo. Dajmo zdaj navijati za Silverhawkse. Kaj zdaj, kje ste? Dajmo malo spodbujati naše fante. In Čeprkalo, tekač, Peter Čeprkalo, ki je bivši, mislim, prvak v bodybuildingu, je pritekel še nekaj jardov, tole bo tretji poskus. Po sredini proti Silverhawksom ne gre. Torej, tretji poskus, še en poskus, dajmo zdaj obramba. Tek. In kje so zdaj dobili naši? Tole bo šlo nazaj! Tole je izguba jardov. Poskus teka po zunanji strani, vendar pa Silverhawksi so se obranili. Četrti poskus. In v četrtem poskusu vemo, kaj se dela. Brca se proti Silverhawksom. Silverhawksi bodo zdaj le dobili tole žogo in ponovno bodo krenili v napad. Torej, to je četrti poskus in 8 jardov globoko, globoko v ozemlju, ki ga branijo Budapest Wolvesi. Temu rečemo sicer punt in igralec, ki brca, je punter. Potem pa bo Bojan Justin vračal tole žogo. Tole je punt, Justin gre po žogo. Ali bo Justin pobral žogo? Ne. Dokler se žoge nihče ne dotakne, je mrtva, če se je potem moštvo, ki je brcalo žogo, dotakne, se igra prekine. Če pa moštvo, ki želi vračati žogo, pride do nje, pa je žoga živa. Zaradi tega se zdaj ni naš Bojan dotaknil te žoge, pač pa so se Madžari in naši bodo začeli na 40 jardih. Torej, precej boljše izhodišče kot prej. In spet treba navijati za tele naše fante, ki so že dosegli en touchdown. Zdaj bo treba še kakšenega.
pa še kakšenga. Dajmo napad, dajmo Anthony Gardner. Dajmo navijat, kje ste navijači? Zato ste prišli sem. Zdaj lepa pri žogi, Gregor Črepinšek. Črepinšek po sredini, kakšen jart je dobil. Naloga igralcev, teh velikih fantov, ki jih vidimo, je, da odprejo lukno, da blokirajo nasprotnike, potem imamo pa precej hitrejše fante, ki lovijo žoge. Torej, največji fante igrajo na liniji, tako na obrambni kot na napadalni liniji. Zdaj pa navijemo za naše velike fante, dajmo Silverhawksi! No, pogledajmo, kaj bo zdaj, prav gotovo bo Anthony Gardner spet čaral, Anthony Gardner teče, še vedno je na nogah, bravo Anthony, Anthony je pobegnil, na 50 jardov, dajmo navijat, no, prvi poskus, bravo Anthony Gardner. Bravo offense, bravo napad. No, spet novi štirje poskusi za naše fante. Torej, v drugem poskusu so naši prišli čez 10 jardov. Premaknili smo tamle tiste yard markerje. In tole bo prvi poskus. Dajmo Anthony Gardner, dajmo vsi ostali fantje. Zdaj je Gregor Črepinšek, Črepinšek teče, dobro, dobro, dober te Gregorje Črepinška. Tole je bilo približno 7 jardov in drugi poskus. Torej vidimo uravnoteženo, tako eni kot drugi po tleh. Drugi poskus. Kje ste, kje so navijači, kje so... Neke navijaške rekvizite sem prej slišal, kje je zdaj trobla? Kdo je bil troblo? Ja, tako! Ja, zdaj pa odlična obramba Wolfsov, tukaj ne navdušeni tudi navijači Wolfsov, žal bodo Silverhawksi morali iti nazaj, tretji poskus in 10 bo to spet. Zdaj, obrambna linija je prišla skozi in podrla Mateja Pavliča. Zdaj pa bomo videli, kaj bo, tretji poskus, še 10. Ali bomo videli podajo, ali napad. Po tleh, seveda. Dajmo navijat. Dajmo zdaj, to je pomemben poskus. Anthony Gardner čaka, podaja Gardnerja, ujeta žoga, bravo Jan Jakus! Super se je znašel Jan Jakus in pa tudi Anthony Gardner. Premaknili so Silverhawksi žogo naprej. To je zdaj napadalna linija zadržala. Veliko časa je imel Anthony Gardner. Naloga podajalca je, da pogleda, kako je postavljena obramba. In potem najde tistega prostega lovilca, ima na voljo 2-3 sekunde za akcijo. Dajmo navijat naprej. Postaja vroče. Spet Anthony Gardner sam po sredini, tole bo šlo do konca. In touchdown Anthony Gardner po avtocesti za 13-0. Kakšna akcija, nihče ga ni videl. Bravo Silverhawksi. In seveda spet prihaja Milan Narat, ki bo poskušal doseči še eno točko. In en aplavz za Anthonyja Gardnerja. Anthony Gardner, wave your hand. Tule pa Milan Narat uspešno, 14-0, dva touchdowna prednosti. Super začetek za Silverhawkse, še vedno traja prva četrtina. V drugi četrtini se bodo zamenjale strani igrišča, ampak pravi spektakel nas potem čaka pod žarometi. Seveda pa tekme ni konec, v ameriškem nogometu se lahko vse skupaj hitro zamenja. Nasprotnik
doseže touchdown, kakšna napaka, izgubljena žoga, vse te stvari, tako da tekme še zdaleč ni konec. Je pa seveda veliko lažje igrati z dvema touchdownoma prednosti. Zdaj pa Milan Narat, kam bo zdaj poslal tole žogo? Dajmo navijati za Narata, to bo še ena dolga. Dajmo Milan, kam bo šla tale žoga? Spet dolga, dolga, visoka, ali bo to gol? Ja, skoraj da. Torej v končno cono, torej v zadnjih 10 jardov in spet začetek Mađarov iz 20. Zdaj pa Mađari kličejo akcijo. Na drugi strani pa bo spet treba navijati za Slovence, za Silverhawkse, dajmo obramba. Dajmo Desmond Hendricks. No in dober tek, zdaj le Mađarov, pa silovit pritisk in tamle še ena zastavica. Desmond Hendricks je tamle sploščil tekača. Kdo je naredil prekršek? Verjetno je šlo ja, za nedovoljeno držanje in Mađari grejo 10 jardov nazaj. Torej, odlična priložnost za Silverhawkse. Deset jardov kazni, kajti šlo je za vlečenje za dres. Še enkrat v napadu se lahko nasprotnike odriva, torej obrambo se lahko odriva stran, ne sme se pa nasprotnikov vleč za dres ali ga držati izven širine ramen. Torej prvi poskus in 20 jardov, težka naloga zdaj za Mađare. Dajmo navijati za Silverhawkse, dajmo Silverhawksi! Zdaj le podaja, ujeta podaja Piroš. In dobro so tole izvedli Mađari. Številka 82 je najbolj nevaren lovilec. Silverhawksi so zaspali, malo so skočili tam in to jih je vrglo iz koncentracije. Torej drugi poskus in približno 8 jardov. To pa zato, ker nismo dost navijali. Je treba bolj navijati, bolj je treba biti glasen, zato da nasprotnik ne sliš potem svojih akcij. Dajmo zdaj Silverhawksi! Ajde, dajmo štadion Lendava! Spet akcija. Podaja po zraku, ujeta žoga in Desmond Hendricks je spravil na tla mađarska lovica in prvič so tokrat Mađari prišli do novega prvega poskusa. Zdaj bodo očitno tudi Mađari poskušali po zraku, atraktivna igra na eni in na drugi strani. Seveda ključ v tem, da onesposobiš nasprotnika je, da pritiskaš na podajalca. Torej, dajmo spet navijati, prej ste super navijali. Še enkrat ko. Dajmo zdaj. Dajmo Desmond. Dajmo naši fantje. Ja, tamle tek po zunanji strani. Dobra borba Mađarov. In tole bo kar solidno 5 jardov, 6 jardov so Vulpsi tukaj le dobili. In tole bo drugi poskus. Vendar pa pri teku so naši odlični malce len pa smo videli pri podajah. Vendar pa skrbi. Tekma je še dolga. Obramba čaka. Tek po zunanji strani, ali je to nov prvi poskus? Ne, ni dovolj, vendar pa zdaj že lahko vidite, da
Mađarski igralci poskušajo teči na stran, torej stran od številke 17 od Desmonda Hendriksa, ki je daleč najboljši obrambni igralec na tem igrišču. Dajmo zdaj navijati, dajmo Silverhawksi, dajmo obraniti to, vzeti žogo! Torej je tek, mislim, da bo dovolj za nov prvi poskus. In Mađari so prišli na 40 jardov. Ali je tam tudi manjša poškodba? Ne, samo malce težje se ustaja. Številka 73 pa najvišji na tem srečanju. Torej prvi poskus in priložnost za Silverhawks se dostavijo tole akcijo. Dajmo Silverhawksi, dajmo Peter Navrš in David Turšič. Dajmo Desmond. Torej spet podaja in neujeta podaja. Bravo Marko Bates. Marko Bates je pazil zdaj na številko 82 in preprečil tole podajo. Drugi poskus in 10. Končno konec prve četrtine.